Bess. Bess. Danes praznujem 20. rojstni dan. O, Jožefa, malo čudno ime, ampak dobro. Živijo vse najboljše. O, prijazna do mene. Bi se dobila. Ja. Pošljem lokacijo igrišče. Z 20-letnico se dobim. Imela bom rožičast pulover. Ok. Dobro, sicer nima slike gor, samo če 20 let stara, danes gremo akcija. Evo je Jožef. Jožefa, živjo! Dober dan. Wow! Ti pa nisi 20 stara. Sem, ja. 29. februarja praznujem. Danes imam rojstni dan. 20 krat 4, 80.